Razstava Nenada Maleševića v galeriji Foton je pravzaprav plod sodelovanja med Muzejem sodobne umetnosti iz Banja Luke in Fotonom. Skratka, razstava, ki jo vidimo v Fotonu, se je v malo večji obliki predtem že predstavila, postavila v Banja Luki, v njihovem muzeju. Gre pa pravzaprav za pregled, en presek desetletnega delovanja tega avtorja, skratka dela, ki so vidna na ogled na razstavi, prihajajo tam iz obdobja 2004 do 2014. In pravzaprav Nenad Malešević sam po sebi je eden od predstavnikov sodobne umetnosti, recimo iz Banja Luke. To je ena taka dost, da rečem, mlada scena v Banja Luki, ne, ki se je nekako razvijala šele po vojni v Bosni in Hercegovini. In je pravzaprav zaradi nekega pomankanja enega središča v tem delu Zahodne Bosne z nekako ustanovitvijo akademije in potem tudi tega muzeja, ne, ki je nastal iz mestne galerije Banja Luka, nekako potem to generiralo, to sceno. Ne. In zdaj Nenad Malešević je prva generacija diplomantov bil na likovni akademiji v Banja Luki in je pravzaprav z svojimi kolegi, recimo, nekako ustanovil tudi prve NGO-je, organizirali so razstave, obenem je pa ves čas deloval kot umetnik. Ne. Zdaj, če še malo stanem pri samem avtorju, ne, pravzaprav, kar vidimo tu v Fotonu, je fotografska razstava v osnovi, s tem, da Nenad Malešević ni fotograf, on je pravzaprav slikar, ima eno tako zelo, da rečem, klasično likovno izobrazbo, vendar je nekako fotografija, pa tudi gibljiva slika sta postala njegova primarna medija. Ne. Je pa res, da se fotografija loteva relativno drugačno kot večina, rečem, klasičnih fotografov. Skratka, naslov, sam dokument je pravzaprav mogoče postavljen celo malo ironično, ne? Ker tu sicer seveda vsaka fotografija je dokument nečesa, ne? Ampak ti dokumenti ne pričajo o nečem faktičnem. Ne? Tu gre za en vizualni dnevnik, teh desetih let, ne, kjer je pač avtor nekako upodabil nekako epizode svojega življenja. Spet tu ne gre za intimizem, ne, zdaj njegova persona nikoli ni tu v prvem planu. Ne. Gre pravzaprav za neke inserte, ki so se njemu zdeli pomembni. Ne. In pravzaprav je celotna razstava en tak skupek nekih recimo puzzle, en tak puzzle vsega skupi, ki se potem sestavlja. In pravzaprav sam ga obiskovalca tudi nagovarja, da sam nekako sestavlja svojo zgodbo iz tega. Ne. Zgodba je samo nakazana. Ne. Naracija je tudi samo nakazana. Pravzaprav zanimivo, ne, če malo citiram avtorja, on pravi, da te fotografije njemu zelo pogosto predstavljajo nekak izsek iz enega še neodejanjenega filma. Ne. On vidi tu filmične prizore, on očitno v določenih prostorih, v določenih situacijah prepozna nek potencial in jih nekako upodobi, doskrat jih upodobi pravzaprav na zelo preprost način. Ne? Skratka, ne gre tu za neko fotografijo z velikoformatno kamero, včasih preprost slika s telefonom. Pravzaprav, ko nekako zbere ta material, potem ga še dodatno editira. Ne? Tako da gre za en tak kompleksen proces. Skratka, seveda v toku teh desetih let je nastalo ogromno fotografij. On jih je pa potem nekako sistematiziral, združval v različne serije. In tu recimo imamo pet različnih serij predstavljenih. Recimo ena od njih se imenuje za Goethejev pogled.
Zveni sicer zelo poetično, pa če čist malo razkrijem, pa zadeva zelo praktično. Ne? Skratka, to je bil commission, skratka naročilo Goethe inštituta, da se pripravi nek projekt v zahodni Bosni. Ne? In pravzaprav je on v tem primeru zbral te ostanke, ne, ki niso bili uporabni za Goethe inštitut, ker oni rabijo bolj faktične, direktne, dokumentarne stvari. Ta ostanek je potem nekako našel pot, ne, recimo v ta bolj umetniški kontekst. Ne. Skratka, gre pa spet za zelo, zelo različne pristope. Ne. Imamo tu res ene zelo take osebne impulze, ne, ki jih avtor nakazuje. Skratka, recimo opazno je v samih fotografijah tudi ta neka recimo osebna zgodba avtorja, ki je za časa vojne v Bosni bil begunc, skratka rojen v Sarajevu, potem preseljen v Banja Luko in iz Banja Luke potem v Beograd. Skratka, odraža se tu neka ta zgodba, odraža se milje Bosne in Hercegovine, odraža se v sami tej imažeriji, ne, recimo imamo tu fotografije, kjer so v prvem ali pa v drugem planu te značilni rdeči cigli, ne. Kot pravi sam avtor, ne, je verjetno Bosna vodilna država potem, da se ljudje zadovolijo s hišo, ko je končana do faze rdečih ciglov, skratka fasade ni, ne. In cela ta krajina, ne, pravzaprav Bosna in Hercegovina je zaznamovana s temi rdečimi hišami, ne, ki pravzaprav na nek način pričajo o vojni, skratka ogromno hiš je bilo porušenih in so bile potem obnovljene, pričajo o tej nedokončanosti, skratka o nekem družbeni realnosti Bosne in Hercegovine, kjer ogromno ljudi živi in deluje v tujini in se vrača samo sporadično nazaj, da končuje recimo te svoje hiše in tako naprej. Skratka, veliko je, ogromno je momentov tu, ki se jih da nekako prepoznati, ampak v bistvu zdaj pravzaprav nekak Nenad Malešević sili gledalca k tem, da razmišlja. Ni zdaj vse odprto, seveda so zadeve postavljene, tudi sami naslovi zelo dobro sugerirajo nekak naracijo ali pa pomen teh fotografij. Je pa pravzaprav se zadeve tako odprta, ne, da je pravzaprav gledalec, če se hoče poglobiti v te fotografije, pripravljen, da malo pobrska recimo po svojem spominu, po svojih izkušnjah in da pravzaprav začne razmišljati.